Dobrodošli v oddaji Monitor TV, ki je tokrat nekam bolj jabolčno obarvana. Gre za to, da smo dobili v naš laboratorij nov telefon iPhone 4. Gre za zadnjo generacijo izredno popularnega pametnega telefona, ki polni časopisne naslovnice in revije in internetne strani in forume. Praktično vsi, ki spremljamo te novice, imamo neke mnenje o tej napravi. Praktično ne moremo mimo te naprave. Nekateri imenujejo te telefone kar Jesus phone, sprav Jezusov telefon, telefon, ki ne bi odrešil vse. Skratka, na testu smo dobili iPhone 4, dobili smo pa tudi nekaj konkurenčnih telefonov, recimo Samsung Galaxy S, to je Android zadnje generacije. Za primerjavo imamo tudi starejšo Apple-ovo napravo, to je druge generacije, iPod Touch. Ampak kaj so posebnosti tega? Zakaj je ta toliko bolj poseben? Zakaj se o tem toliko bolj govori, kot recimo o nekih Androidih? Procesor je praktično isti, sprav 1 GHz, spomine imajo podobno, ekrani so podobne velikosti, ampak iPhone 4 je mal razred zase. Najbolj očitna reč je novi ekran, temu pravijo Retina display. Prednost je v izredno visoki resoluciji, ločljivosti. Če povemo, ima nekaj čez 300 dpi, to se pravi pik na inčo, ne, na palc, to je pa že primerljivo z tiskom. Navadni LCD ekrani imajo okoli 90 do 100 dpi, to se pravi trikrat manj. Drugi pametni telefoni imajo zdaj že okoli 200, no, ampak še vedno pri teh starejših napravah vidimo piksle. Pri novem iPhone 4 ni šans. Zadeva je res noro dobra. Ikone, fonti, tekst je izredno oster, izredno lep. Dejansko, kot da bi brali knjigo, časopis, revijo. Druge prednosti iPhona, no, najena velika prednost je seveda vsi programi, aplikacije. Na voljo jih je nekaj 100 000. Ena od novosti je tudi nova kamera, ki se daj snema HD video v ločljivosti 720p. Pri te kameri so tudi povečali število megapikselov. Hkrati pa so povečali tudi velikost senzorja, tako so v bistvu piksli iste velikosti kot prej. To so fotografije dejansko kvalitetnejše, v bistvu kvalitetnejše kot prej. No, ena velika novost je pač novo oblikovanje. Novi iPhone je tanjši od prejšnjega, ampak je pa pač čist raven, to se pravi je povsem enako debel posod. Na obeh straneh, to se pravi in spredi in zadi, ima steklo. Zdaj po preizkusih na netu se to, no, seveda lahko razbije, ne, ampak pravzaprav lahko tudi ostale telefone, če jih mečemo, pa teh razbijemo kaj hitro. Prednost stekla je v tem, da je prepusten za signale, kljub temu so pa anteno dali na zunanji rob, oziroma na okoli telefona. Pravzaprav gre za dve antene, saj imamo poleg podatkovnih signalov tudi GPS. Čak. Sam trenutek, eno vprašanje bi jaz imel tukaj, ne. Jaz kot zagrizen androidovec, ne, na spletu berem precej negativnih kritik in slišim, da v bistvu ta antena ni njih najboljš, ne. Mislim, za začetek moja dela, tvoja pa ne. In v bistvu je tako, ne. V ZDA, kjer imajo relativno slabo mreže, oziroma bom rekel zelo slabo mreže, lahko pride do tega, da če telefon pravilno držiš, narediš med dvema antenama kratek stik in pade moč signala. Zdaj pa, če imaš za nič omrežje in že v štartu izredno slab signal, lahko to tudi pade toliko, da ti prekine telefonski klic. Ampak načelno, ne, bolj ko se prne imamo pri vseh operaterjih načeloma kar dober signal in moramo se kar potruditi in ga držati, ne vem, nekako ni mi uspelo v bistvu, no, znižati signal na neko tako stopno, da ne bi reč delala več, no. Poleg tega si pozihar lahko rešiš, tako da je Hansa plazbaš. Ja, to pomaga, ampak se pravim, če že v štartu v Sloveniji tega problema ni, vsaj ne v neki obliki, ki bi ga zaznali. Ja, lahko daš nekaj čez, Apple prodaja take gumjaste, kako se jim reče, bumpers, nekaj tazga. Skratka, take gumjaste. Se pravi, imaš fancy telefon z odbijačem. Z odbijačem, ja. Če ga hočeš. Ni treba, se pravim, v Sloveniji načeloma to dela čisto super. Oziroma, posod po Evropi. Če pa hočeš odbijača, pa pa Androida kupiš, kako? Ne. Aha. Če si v ZDA, pa mogoče, ja. Če te res to moti toliko. Ampak v Evropi imamo načeloma dovolj dobro mrežo, da to dela čisto super. Tudi ta antena na iPhone.
toliko torej o iPhone 4. Omenimo še to, da zadeva stane okoli 800 evrov. V Sloveniji se ga sploh ne da dobiti. Tudi v tujini so zaloge zelo, zelo omejene. No, kaj več pa si lahko preberete v monitorju.